mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. Vsako leto v Sloveniji poteka tekmovanje mladih glasbenikov Republike Slovenije, poznano tudi pod imenom Temsik. S tem tekmovanjem sodelujemo tudi ustvarjalci programa Ars, ki nekaterim izmed prvonagrajencev vsako leto ponudimo možnost arhivnega snemanja v našem studiu. Med zmagovalci tekmovanja, ki je potekalo leta 2022, je bila tudi klarinetistka Samanta Škorja, ki je klarinet študirala na Ljubljanski akademiji za glasbo v razredu Jožeta Kotarja, magistrirala pa je na Visoki glasbeni šoli v Ženevi v razredu Romena Gioja. Trenutno deluje kot akademistka v Ciriški operi. Za snemanje v studiu 13 Radija Slovenija je izbrala tri dela, in sicer Fantazijo Carmen Georgea Bizeja, koncertno fantazijo na motive iz Verdijeve opere Rigoletto Luigia Bassia ter skladbo Langara Aleksandra Delgada. Za začetek oddaje prisluhnimo odlomku iz Bizejeve fantazije, nato pa nam bo glasbenica povedala kaj o svoji poti. S klarinetistko Samanto Škorja igra pianist Stefan Pajanovič. Klarinetistka Samanta Škorja je ob klavirski spremljavi Stefana Pajanoviča takole izvedla odlomek iz fantazije Carmen Georgea Bizeja. Glasbenico, kot rečeno, gostimo v današnji oddaji Mladi virtuozi. Samanta, lepo pozdravljena v našem studiju. Začniva pogovor kar pri samem snemanju. Kakšna izkušnja je bila to? Super, meni je vedno lepo ustvarjati, pa seveda tudi sodelovati z drugimi glasbeniki. V tem primeru je bil z mano Stefan Pajanovič, pianist. Tako da ja, no, lepo je ne samo
biti na odru, pa tisti moment dati res vse od sebe, ampak tudi spoznati nek drugi način dela, torej da lahko ponavljaš stvari, ki jih popravljaš, pa to se skupaj daš, pa tako da je lepa izkušnja. No. V bistvu nastopaš pred občinstvom, ki ga ne vidiš. Ne? To je občinstvo oziroma nek množica ljudi bo ta posnetek slišala, ampak ko si ti v studiju, so pa samo tiste tri osebe, recimo na drugi strani šipe. Ne? Ja, je čisto nek drugačen občutek, tudi akustika da, naprimer, neko svojo noto pri tem, ki je v bistvu studijske akustike, niti nismo preveč vajeni. Ne? Je v bistvu tišina, ne? Predvsem je tišina. Ja, ne da tistega eha, ki ga naprimer ima dvorana, pa tako da se res sliši vsaka malenkost, ne? Kar nam dosti krat niti ne paše, ampak na koncu itak pride izdelek ven super. Ne? Tako da... Tonska mojstra na snemanjih sta bila dva, Mitja Kržej in Žan Markič, producentka pa Janja Velka Vrh je bila zelo natančna. Ja, smo bili kar pedantni, no, pri tem snemanju, ampak spet je bilo, mislim, da kar lepo sproščeno zrače, tako da je bil res en lep užitek z njimi delati. Bi to izkušnjo še ponovila, snemanje v studiju? Ja, seveda. Mislim, meni osebno je všeč ta stik s publiko, pa tista adrenalin, pričakovanje, pa da je res enkraten dogodek. Ne? Se pravi, da tisto, kar tisti moment odigraš in daš od sebe, ljudje dobijo in ni nobenih popravkov in je sam po sebi unikat nekako. Tako da, ja, snemanje pa mislim, da pride zraven, tako da je nekako del mojega poklica, tako bi se lahko reklo, ampak se bolj vidim v stiku s publiko, v živem stiku s publiko. Ali to vpliva tudi na interpretacijo? Recimo to, da na koncertu je treba dati vse od sebe v tistem enkratnem zamahu in v studiu ne. Ne bi smela, ne, v bistvu. Mogoče ima nek drugačen naboj, takrat, ko ti igraš na odru pred ljudmi. Pri snemanju lahko si mogoče celo dovoliš različne verzije narediti, ne, pa potem mogoče... To poslušaš in se potem odločiš, ne? Ja, pa tiste, ki ti bolj sede, ki se bolj vidiš v njej in ti je bolj všeč, jo pač potrdiš in gre naprej v sam posnetek, končni izdelek. Kaj pa recimo potem je to posnetek in je zapisan nekje in ga lahko čez leta in leta potem nazaj poslušaš? Recimo obstajajo tudi koncertni posnetki, več jih imamo recimo tvojih, a ne? To poslušanje za nazaj, kdaj poslušaš? In si misliš, jo, kaj sem pa tukaj počela? Ja, se zna zgoditi. Imam na računalniku eno posebno mapco, kjer so te posnetki, pa še enkrat tudi pogledam za nazaj. Meni prikliče neke spomine, no, neke občutke, ki sem jih takrat doživljala. Kar pa mi je najlepše, je to, da vidim lasten napredek, no, čez čas. Ne. Zdaj posnetki, ki so narejeni 5-7 let nazaj, jih poslušam, pa si mislim, ja, jaz bi pa tlele marsikaj drugače zdaj naredila. Ne. Ali pa slišiš neke stvari, ki mogoče takrat... so se ti zdele ful dobre, pa si zdaj misliš, ma, no, zdaj tu če ne. Bi čisto nekako drugače zinterpretilo stvari. Nastopala si že marsikje, po Evropi, ne? Kaj opažaš z vidika občinstva? Omenila si recimo, da ti veliko pomeni ta stik v dvorani, živ stik. Narodi smo si različni. Nastopanje v Švici, v, ne vem, v Stokholmu, v, kaj je že, v Romuniji, pa v Sloveniji. Kako bi primerjala? Ja, se da začutiti razliko pri narodih. Mogoče tudi, koliko so nekako upleteni v to kulturno dogajanje. Zdaj, naprimer, če dam primer, trenutno igram v operi v Cirihu. In tam imamo res ogromno predstav. Zdaj na zadnje smo imeli Wagnerjev prstan cel,
Tako da je, ja, naprimer tam opažam, da prvo kot prvo je dvorana dosti krat razprodana in je res veliko občinstvo in po predstavah zelo jasno dajo vedeti, ali jim je bila všeč ali pa ne. Tako da se dosti krat zgodi, da imaš občutek skoraj, da si na nogometni tekmi, ker je toliko kričanja in sklikanja, žvižganja. Sem pa slišala, da so v nasprotnem primeru tudi izžvižgavali. Tako da, ne vem, se mogoče opazijo neke razlike, ampak bi rekla, da najlepše je takrat, ko res slišiš tisti bučen aplavz, pa nima veze, ali je to v Sloveniji, ali pa v Švici, v Španiji. No, omenila si opero, ciriška opera, zaposlena ali kako? Jaz sem akademistka tam, to pomeni, to bi bilo kot neko pripravništvo. Pripravništvo, ja. Ko sva že pri operi, dve operi praktično si izbrala za arhivno snemanje, torej dve fantaziji na teme iz opere, ena je bila Carmen, ena pa Rigoletto. Ti je operna glasba blizu? Zdaj mi je postala kar blizu, ja. Zdaj ni druge, ampak... Ja. Ampak predtem niti nisem bila toliko... nisem izvajala, no, tako. Sem bila bolj v simfoničnem repertoarju kot v opernem, ampak lahko pa rečem, da mi postaja vedno bolj všeč. No. Uh-huh. Tako, ja. Izvajanje s pevci oziroma kater del tisti ta... Ja, tako igranje v opernem orkestru kot tudi poslušanje, ker je neka totalno drugačna izkušnja, ker je igra, se dogaja na odru, neka zgodba, ki jo v bistvu praktično vidiš, si ne rabiš nekaj predstavljati in je skoraj kot da bi gledal nek film, no. Ampak da ni to televizija, da ni posnetek, ampak je, se dogaja vse skupaj v živo. Ta film, ki se dogaja v bistvu za tabo nad glavo, na nek način, ja, ne? Večino časa sploh ne vidim, no, kaj se dogaja takrat, ko igram, ker sem postavljena pod oder ali pa ravno na rob. Ne, ja. Mogoče. Tako da dosti krat scene sploh ne vidim in ne vem, kaj se dogaja, no, na odru. Odlomek iz Fantazije Carmen smo že slišali, Rigoletto pa bomo poslušali zdaj. Odlomek koncertne Fantazije Rigoletto. Bi mogoče še kakšno besedo o teh dveh delih povedala? Zakaj si jih takrat izbrala, ko še nisi bila tako operno usmerjena? Te dve skladbi, sicer s temi dvemi skladbami sem se srečala že kar nekaj let pred samim snemanjem, no. Carmen Fantazijo sem igrala tudi na svojem magistrskem koncertu v Ljubljani na Akademiji. Bile pa so mi odvedno všeč ravno zaradi teh najbolj znanih melodij, ne, ki so izuzete iz oper. So zelo virtuozne skladbe. Pokažeš res zelo dobro obvladovanje inštrumenta. Mogoče to je en del tega, no, ki me je... privlačilo, pri tem je pa tudi so pa tudi zelo spevne. Ne? Je tudi ta izpovedni del, no, je dosti krat prisoten in takrat se res lahko razpoješ kot pevec. No. ni toliko tega šprudljanja, pa gor pa do. No pa prisluhnimo odlomku iz koncertne Fantazije na motive iz Verdijeve opere Rigoletto v priredbi Luigi Abbasija. Samanto Škorja igra Stefan Pajanovič. Thank you.
To je bil odlomek koncertne fantazije na motive iz Verdijeve opere Rigoletto v izvedbi Samante Škorja in Stefana Pajanoviča, pianista. Samanta Škorja, klarinetistka, pa je današnja gostja oddaje Mladi virtuozi. Pred to skladbo sva se pogovarjali o izboru, zakaj operne fantazije, pa si omenila tehnično zahtevnost med drugim, ne? V tem se preizkušate glasbeniki predvsem na tekmovanjih. Za tabo jih je že lepo število, na mnogih si bila uspešna. Eno konkretno vprašanje. Ko prejmeš za svoj nastop 100 točk, to nekako pomeni, da je bila tvoja interpretacija izvedba popolna. Ti kdaj rečeš za svojo izvedbo, da je popolna? Skoraj da ne. Če bi poslušala posnetek tistega nastopa, ki ga je žirija označila za popolnega, bi verjetno opazila kaj? Ja, zdaj moje mišljenje za 100 točk, meni to ne pomeni, da ni bil nek tehnični spodrsljaj, da je bilo v bistvu vse odigrano perfektno v smislu vse pravilne note. Uh-huh. Ne? Seveda more biti tehnično, ne, brez nobenega vprašanja, se pravi, da se da razumeti, da kandidat obvlada svoj inštrument v nulo, ampak je tle zraven še ena tista druga komponenta, no, izpovednost, to, kar ti poveš s to glasbo, če se ti publike dotakneš, če prepričaš samim nastopom, se pravi, tvoja prezentnost na odru, tako da je tle od zadaj zelo pomembna ta muzikalnost. Uh-huh. 100 točk za me ne pomeni, da je bilo brez tehničnega spodrsljaja, ampak da sem res... Da si se dotaknila žirije. Ja, in da sem povedala neko zgodbo s tem. Pa je ta zgodba stvar trenutnega navdiha, ker ti moraš interpretacijo že prej postaviti, ne? Ampak uh-huh. Potem končni rezultat. Ja, sigurno je interpretacija predvidljiva, delaš na njej pred samim nastopom, ampak tisti trenutek si mogoče dovoliš iti v še večji piano, naprimer. Ne? Uh-huh. Vidiš mogoče, kako se ti inštrument odziva na sam prostor, pa malo tudi to skoristiš, kdaj pa kdaj počakaš kakšno pauzo malo dlje, če se to da. In izkoristiš tiste pogoje, no, ki so ti dani tisti trenutek, plus še to vznemirjenost, adrenalin, ki ti mogoče da malo več energije, no, za vse skupaj, da si bolj suveren in bolj prepričljiv v svoji interpretaciji. No, poleg tebe in dvorane je seveda pomemben tudi inštrument. Kakšen klarinet imaš, koliko časa rabiš, da ko dobiš nov inštrument, da se navadiš na, da ga res začutiš na ta prav način? In koliko jih recimo klarinetisti zamenjate v tekom svojega recimo šolanja in da potem prideš do te točke koncertno nastopanje? Torej, jaz imam trenutno dva svoja klarineta. To je B klarinet in A klarinet, uh-huh. ker sta oba pomembna in nujna, no, za izvajanje. Sploh za opere, ne? Ja, za simfonični repertoar uh-huh. se kar menjuje ta, no. To je, bi se reklo, moja tretja generacija inštrumenta, no. Uh-huh. Začela sem, ko sem vstopila v glasbeno šolo, na izposojenem plastičnem klarinetu uh-huh. in potem po parih letih sem dobila lesen inštrument. Potem pa, ko sem šla na srednjo šolo, ker to je bil v bistvu inštrument za začetnike, no, mm-hmm. Sem potem na srednji šoli kupila klarinet profesionalnega ranga, no, tako mm-hmm. bi se lahko reklo. Do zdaj pa še nisem menjala, no. Mm-hmm. In je bil tisti, ta, ki je zdaj s tabo. Ja, sem ga uigrala, tako ko sem ga dobila, ker je bil to nov inštrument. Ga poznam res do potankosti in ga lahko res manipuliram z njim in izvabim z njega res karkoli mi pade na misel in za zdaj še ne vidim potrebe. Ostaja v tvojih rokah. Tako. Omenili sva že na kratko šolanje.
z vidika inštrumentov, zdaj da veš s profesorjev. Študirala si v Ljubljani pri Jožetu Kotorju, potem pa si šla tudi v Ženevo, Roman Gio. Tako. Zakaj te je privabil profesor? Je bil kakšen drug razlog za Ženevo? To sem bila na magisteriju, se pravi za 2 leti sem šla tam. Jaz sem po diplomi šla delati sprejemne izpite na več tujih glasbenih akademij. Ja, bil pa je eden od mojih najvišje postavljenih izborov ta profesor, zaradi tega, ker sem slišala zelo pozitivna mnenja, no, o njemu. Tudi njegovi študenti so bili in so še vedno, no, zelo uspešni na tekmovanjih in audicijah. Tako da se je tle videlo, da res zelo dobro dela, ne, z njimi, glede na to, da imajo take uspehe. Tako da sem šla delati šla tam. Šla k njemu in očitno uspešno magistrirala. Tako, ja. Še eno vprašanje imam glede magisterija. Depresivnost pri glasbenikih. Ja. Je to tvoja magisterska naloga? Ja, to je bila moja pisna magisterska naloga. Zanimiva izbira tema. Ja, ja. Na Akademiji za glasbo tukaj v Ljubljani sem jo napisala. Ideja za ta naslov je prišla totalno spontano. Me je pa zanimalo, no, da bi malo raziskala to področje, zaradi tega, ker tudi sem prišla v stik z mnogimi glasbeniki moje generacije, se pravi zelo mladimi ljudmi, ki so imeli hude težave s tem. In so hodili na psihoterapije in tako dalje. In me je zanimalo, koliko je to prisotno med nami, zaradi tega, ker nimaš občutka, da je to nek visok delež. Tudi se ne govori preveč o temu in na splošno se mi zdi, da ko človek pogleda, naprimer, glasbenike, si misli, ja, sej, to delajo iz veselja, jih to veseli, zakaj bi imeli kakršnekoli težave s tem, ne? In je res pretresljivo to dejstvo, da je ta številka izredno visoka. In to govorimo okoli 70%. So bile raziskave narejene in sicer ta številka ne pomeni, da je toliko glasbenikov diagnosticiranih, depresivnih, ampak da so imeli kakršnekoli težave s tem. Ne, ali so mogoče iskali pomoč, ali so se sami spopadali s tem kakorkoli, ampak ja, da so prišli neki znaki, je kar zaskrbljujoče in kar malo grozljivo. No. No, o tem se lahko še kdaj pogovoriva, tudi pred mikrofonom. Zdaj morava namreč zaključiti oddajo za danes. Končali bova s skladbo za solo klarinet Aleksandra Delgada. Mogoče še besedico o tej skladbi poveš? To je skladba portugalskega skladatelja. Z njo sem se srečala v Ženevi, ki jo je moj kolega iz razreda igral na svojem zaključnem recitalu. In beseda langara pomeni v portugalščini kot neka diskusija in gre v bistvu za ponazoritev te diskusije v portugalščini. No, tako neke značilnosti portugalskega jezika, taka zelo, ne vem, uskipljivi pogovori, pa hitre besede, vse skupaj neko hitro dogajanje, pa skakanje mogoče v besedo, dosti je tudi efektov, kot so neki hitri vdihi, izdihi, hitro dogajanje v neki debati. No. Lahko rečem, da enkrat, ko poznaš zgodbo odzadaj, ti je dosti lažje in razumeti in izvajati, poleg tega pa še oblikovati svojo interpretacijo, ker razumeš, zakaj se gre in kaj bi neka linija lahko pomenila. No, pa poslušajmo torej še to skladbo Langara Aleksandra Delgada v interpretaciji Samante Škorja. Samanta, hvala lepa za obisk v studiju, pa uspešno še naprej na tvoji poti ti želim. Najlepša hvala.
Mm-hmm.